Drugo vprašanje. Zanima me, kakšna je po AIQ metodi razlaga izbruha celiakije v srednjih letih ter močnih menstruacij, slabokrvnosti in slabe odpornosti na viruse. In seveda me zanima, kako si pomagati. Vse to, kar ste navedli, se pravi alergija na določeno vrsto hrane, močna menstruacija, slabokrvnost, slaba odpornost na viruse, običajno nastane, zdaj tu spet govorim po AIQ metodi, kot predaja, kot v bistvu, da ko oseba dojame, da ne more nič narediti glede svoje nemoči, da je njena sposobnost, da vpliva na okolje, da se odziva na odnose, v katerih se počuti, ki jo motijo, ovirajo, ogrožajo ali omejujejo in jih ne more s svojim vplivom izražanja čustev, svojo kinetično energijo, ki jo izraža iz svojega telesa, z namenom, da vpliva na okolje in spremeni odnose iz toksičnih ali neustreznih v manj toksične in bolj ustrezne, je kljub večletnem trudu in dovolj visoki potencialni energiji v telesu te osebe ne pride do primerne rešitve in do izboljšanja odnosov, ampak se te kvečjemu slabšajo. Hkrati taka oseba nima dovolj odločnosti in moči, da bi odnos zapustila oziroma da bi dala utemeljeno grožnjo tej okolici, da če se stvar ne uredi, da bo šla drugam, da bo spremenila delovno mesto ali družinsko okolje ali karkoli pa že, zaradi tega, ker je preveč odvisna od takih odnosov in se počuti nesposobno, nezmožno, ima prenizko čustveno zrelost, vede se preveč na tej čustveni ravni kot otrok, ki je še kar odvisen od drugih, čeprav je po starosti lahko oseba že krepko v odrasli dobi. In enostavno zaradi teh blokad, ki jih ima v podzavesti v obliki senzorno-motorne amnezije, odtujenosti ali senzorno-motorne iluzije, ki jo ustvari zato, da ji ni treba spreminjati življenja in iti svojo pot, pride do tega, da kljub več v desetletjem časa, ko ima dovolj visoko potencialno energijo, ne spremeni teh zadev, potem vse skupaj se preklopi v drugo fazo, ko telo ne more več vzdrževati povišano potencialno energijo, hkrati pa oseba zaradi lastne neprimerne celostne čustvene zrelosti ne more ta potencial, ki ga ima z visoko napetostjo v telesu, uporabiti za to, da urejuje tisto, kar jo moti, ovira, ogroža ali omejuje, gre potem v postopno slabšanje delovanja življenjskih sistemov in na ta način v bistvu zmanjšuje sposobnost osebe, da ustvari visoko potencialno energijo, ker se je skozi več desetletij časa izkazalo, da enostavno ta oseba nima kapacitete, da bi to potencialno energijo spremenila v kinetično in kinetično energijo spremenila na učinkovit način v vedenje, ki bi urejevalo probleme ter izboljševalo urejenost okolja, v katerem je, ali pa ji pomagalo, da zamenja okolje iz kronično neurejenega v bolj urejenega. In vse to, kar je celiakija, močne menstruacije, slabokrvnost, slaba odpornost na viruse, to so v bistvu vse stanja, ki kažejo osebi, da nima moči, da je normalno, da nima moči in da enostavno tudi če jo nekaj moti, ovira, ogroža ali omejuje, naj opusti upanje in željo potem, da bi bilo nekaj boljše, zaradi tega, ker enostavno za to nima energije. Celiakija kot taka pogosto v takem primeru nastane, ker oseba tisto, na kar je dejansko alergična, se pravi tisto osebo ali tiste odnose ali organizacijo kot družino ali pa sorodstvo ali pa sosesko ali pa podjetje, v katerem dela, se pravi alergijo na to okolje spremeni v alergijo na določeno sestavino, določeno recimo vrsto živil
in potem se postane dejansko oseba s posebnimi potrebami. Oseba s posebnimi potrebami je pa vedno avtomatsko in samoumevno odvisna od drugih, da ji pomagajo, ker si je sama nezmožna živeti, in seveda tako stanje je korak v to smer, ker se mora potem nadpovprečno veliko ukvarjati s tem, kaj lahko je, kaj ne sme jesti. O tem sem že govoril tudi v prejšnjih livih, kar se tiče alergij na hrano in podobno, tako da si lahko poiščete po arhivu tudi odgovore na ta vprašanja, pa boste dobili še bolj širok ali pa kompleksen odgovor, kaj se zgodi v takih primerih. Močne menstruacije izčrpavajo, se pravi jemljajo žensko energijo, jemljajo sposobnost, da se ženska ne boji prihodnosti, zaradi tega, ker ve, da vsakih 28 dni jo čaka močno neprijetno dogajanje, ki je v bistvu na pol porod, kar se tiče bolečin in vpliva na njeno vsakdanje življenje. In če si predstavljate, da imate vsak mesec enkrat tak močen dogodek, potem v bistvu je vaša želja potem, da bi naredili nekaj, da bi se postavili zase, da bi naredili spremembo, da bi postali bolj odločni in skupaj s partnerjem poiskali način, kako se osamosvojiti dejansko, čeprav ste že v srednjih letih, vedno manjši, zaradi tega, ker veste, da boste vsaj enkrat na mesec bili odvisni od drugih, zaradi tega, ker ne boste mogli sami poskrbeti zase ali pa boste to vedno težje naredili. Hkrati pa močna menstruacija kaže na to, da je vaš tlak v trebušni votlini zelo povišan in se potem ta visoka potencialna energija, ki jo imate v trebušni votlini, zaradi tega, da bi jo lahko uporabili v obliki kinetične energije in se postavili zase ter spremenili stvari postopoma iz toksičnih v manj toksične ali v bolj urejene, jo enostavno spravljate ven na tak neučinkovit način skozi močno menstruacijo, ki vas v bistvu izčrpava, hkrati pa nič ne naredi na tem, da bi uredili tisto, kar vas moti, ovira, ogroža ali omejuje, ampak to samo še povečuje. Slabokrvnost seveda tukaj za sabo potegne, da oseba, ki ima slabo kri, seveda ima nižji potencial v krvi in mislim, da v prejšnjem ali v eni nazaj AEQ live sem razlagal o funkciji krvi kot tekočini, ki ima v sebi potencialno energijo in ta potencialna energija potem potuje po telesu, kjer se v telesnih tkivih spreminja v kinetično, v življenjsko energijo, ki potem postane lahko kinetična energija. In zdaj, seveda, če oseba ne sme ali ne more več, ali se je predala, da je enostavno ugotovila, da je pač to njena usoda, da živi tako, kot živi še naprej, potem ona ne rabi in ne sme imeti več močne krvi, ker oseba, ki ima močno kri, je tudi močna sama po sebi in zdaj, če te moči ne zna uporabljati, ali pa je zaradi tega, ker se postavlja zase, pa ima prenizko čustveno zrelost, kaznovana, zasmehovana, ponižana, napadena, je potem bolj enostavno oziroma dostikrat edini način, da naredi kri slabšo in slabšo, ko ima kri, manj ima moči in manj, ko ima moči, bolj se lahko sprijazne, da pač tako kot živi in da na kaj več ne upa, ker je pač taka družinska tradicija in običajno, ko delam s slabokrvnimi osebami, se najde vedno eden od staršev, da je bil podobno slabokrven, oziroma da je eden od staršev bil vročekrven, se pravi imel močno kri, ampak ni znal kontrolirati te jeze in tega besa in izpadov. Dostikrat je imel visok tlak, pa plešast oziroma izpad las, sploh pri moškem, pri ženskah je pa v bistvu so pa zelo gosti, bujni lasje, preveč taki, če je v takem stanju. In potem mora druga oseba, ker se ne more več s takim bikom
bost leta in leta, brez da karkoli doseže, enostavno razvije v bistvu bolezni, ki so vezane na slabokrvnost in seveda zaradi kroničnega stresa, ker živi v kronično toksičnem okolju, kjer ima konstantno aktivirano simpatično delovanje avtonomnega živčnega sistema, pride pa zaradi kronične aktivnosti simpatičnega delovanja, načina delovanja avtonomnega živčnega sistema tudi do slabe odpornosti, ne samo na viruse, ampak na splošno. In taka oseba v bistvu se, če iz tega vidika pogledate, vede vedno bolj podobno kot majhen otrok, ki je v bistvu, za katerega mora nekdo skrbeti, ki je odvisen od drugih. In oseba, ki se vede kot majhen otrok, seveda ne more niti pomisliti na to, da bi se postavila zase in da bi v bistvu sama ali pa v kombinaciji s partnerjem naredila spremembo in prekinila tradicijo družinske odvisnosti in žrtve, ki pač je treba pač na zemlji trpeti, zato da nam bo pol kasneje v nebesih pa lepo. In logično iz tega, kar sem razlagal, lahko tudi upam, da jasno razberete, kako si pomagati. Namen AEQ metode, sploh če delate z učitelji višjih stopenj ali pa to, kar jaz učim na svojih spletnih programih, je, da prepoznate svoje nemoči in da se naučite, kako nemoč spremeniti v moč in potem s to močjo, z višjo čustveno zrelostjo, z višjo učinkovitostjo uporabe čustev, seveda lahko pa potem tudi začnete probleme vedno bolj reševati, najprej majhne probleme, potem pa vedno večje in bolj ko znate probleme rešiti, bolj ste močni, bolj ko ste močni, manj ste nemočni in potem vse te kronična stanja, ki so vedno skoraj posledica močne nemoči in posledično vedno večje vdaje v usodo, se zmanjšujejo eno za drugo, dokler jih pač odvisno, kdaj začnete, pa kako je začetno stanje, pa spet do kje lahko to uredite sami. V vsakem primeru pa ta učenje dviga čustvene zrelosti, celostne čustvene zrelosti, ki jo AEQ omogoča, vam v bistvu omogoča, da se opolnomočite in s tem tudi svojim otrokom pokažete, da se da spremeniti življenje in da ni potrebno se vesti kot hlapec Jernej v sodobnem času, ki omogoča večini ljudi, da če to zmorejo, znajo in hočejo, uredijo svoje življenje na bistveno višji ravni, kot je pa bilo to mogoče pred 50 ali pa 100 leti, čeprav podzavest imamo lahko pa še vedno takšno kot naši predniki, ki so živeli v takratnih časih na popolnoma drugačen način. In tudi realno zaradi ujetosti v Avstro-Ogrsko ali pa v tako ali drugačno obliko diktature, niso imeli toliko možnosti postaviti se za sebe, povedati, kaj mislijo in z odgovornostjo z dejanji dosegati vedno večjo pravico do enakosti, poštenosti in samostojnosti oziroma svobode.